Od visno od vozila, domena sistem omogoča nastavljanje in prilagajanje parametrov sistema 1 in 2 in vozila. Omogoča konfiguracijo prikazov na osrednjem zaslonu, instrumentni plošči ali zaslonu na vetrobranskem steklu. Zaslon na vetrobranskem steklu pripomore k bolj varni vožnji. Podatki so prikazani berljivo. Ogledajte si jih lahko, ne da bi zato morali odmakniti pogled z ceste. Navedeni podatki, trenutna hitrost, vodenje z navigacijskim sistemom, opozarjanje na čezmerno hitrost in funkcije za pomoč pri vožnji. S to domeno sistem lahko, na primer, konfigurirate tudi jezik, uporabljen za sistem, tipkovnico, glasove ali druge uporabniške profile. Na drugi strani te domene lahko prilagajate svojo domačo stran in dostopate do podatkov sistema Erlink 2. Nastavite lahko tudi glasnost vseh virov vozila in zvočnih opozoril, radia, detektorja ovir, smerokazov. Gumb Splošna nastavitev omogoča ponastavitev sistema Erlink 2.